Tema današnjega predavanja, današnje predavanje bo celoti posvečeno kvantni mehaniki, ampak ne bomo se upadili toliko z osnovnimi fizikalnimi vprašanji, ker odgovore, te smo nekako v zadnjem stoletju v glavnem že pridobili, so seveda še kakšna odprta vprašanja, pa so še kakšna presenečenja, ampak dejansko o kvantni teoriji danes že glavno vemo, tako da danes se bo sprašujemo o tem, kako bi zdaj te ključne pojave v kvantni mehaniki nekako izkoristili, zato da bi izdelali na podlagi tega neke povsem nove naprave. Predvsem v javnosti veliko govori o kvantnih računalnikih, vendar to ni edina aplikacija teh konceptov. Tako da danes bi skušal nekako opisati, kateri so tisti osrednji pojmi kvantne mehanike in kaj so potem osnovni gradniki naprav, ki lahko potem te prednosti kvantne mehanike dobro izkoristimo. Zdaj, celotna zgodba sega vsaj stoletje nazaj v začetke 20. stoletja. V tistem obdobju je bilo znanih nekaj fizikalnih pojavov, ki nekako niso našli ustrezne razlage v okviru klasične fizike, recimo diskreten spektr atomov, sevanje črnega telesa, fotoelektrični pojav. Takrat so okoli leta 1900 so prišle na dan prve nove ideje, da je s klasično fiziko nekaj narobe, da treba povsem nove koncepte sprejeti in k temu razvoju potem prispevala vrsta ljudi, ki so danes zelo znane imena, seveda Max Planck, Albert Einstein, potem Louis de Broglie, Max Born, Niels Bohr, vsega prej pa treba omeniti, potem tudi Heisenberga in Schrödingerja. No, in vsekakor je en pomemben imenik, v razvoju kvantne mehanike leto 26, ko je Schrödinger nekako pokazal, da je prava enačba gibanja za kvantne delce, nekako ima obliko balovne enačbe, torej nekako delce ne moremo več opisati kot nekaj točka z tega v prostoru, neko dobro določeno lego v bistvu časa, temveč moramo upeljati nek nov objekt, ki ga imenujemo balovna funkcija. In ta balovna funkcija, ki je odvisna od prostora in časa, nekako opisuje za dan trenutek, s kakšno vrednostjo se delec nahaja v različnih delih prostora. No zdaj, za namen tega predavanja ni to pomembno, da to enačbo dobro razumemo, ampak ena lastnost pa je ključna tukaj. In sicer opazimo, če malo poznamo matematiko, da je to linearna diferencialna enačba. Za linearne diferencialne enačbe je bila zelo pomembna lastnost, da če poznamo recimo dve različne rešitve, pa jo imenujemo psi 1 in psi 2, potem je čisto primerna rešitev te enačbe tudi poljubna linearna superpozicija teh dveh rešitev. Torej, tako bi zapisali nekaj takšnega. No in se kaže, da to načelo superpozicije je bila povsem točno v kvantni mehaniki. Nekako ni izjeme, kot so poskušali eksperimentalno, da znate kakšne pojave, ki bi morda nakazovali na kršenje, pa tega vsekakor ni, no in se kaže, da je to res temelj kvantne mehanike in to matematično načelo je ugrajeno v samo matematično strukturo celotne teorije. No in ta superpozicija se bo skozi celotno predavanje tudi pojavljala. No zdaj, zanimivo je, da te pionirje kvantne mehanike so v bistvu imeli kar znatne težave, da bi sprejeli vse implikacije teorije, ki se znali kak matematično postaviti. Recimo, ker je izjava od Schrödingerja z leta 50, torej kak 400 letja potem, ko so znašli balovno mehaniko, in sicer nekak približen prevod je nekak, da nikoli ne upravljamo poskusov z enim samim elektronom ali atomom ali majhnim molekulom. V mislih, v miselnih eksperimentih včasih predpostavimo prav to, pa zato vedno znova pridemo do trapastih zaključkov. Zato treba priznati, da ne moramo eksperimentirati s posameznimi delci, nič bolj, kot lahko vzgajamo ihtiozavre živalskih vrtov. Zdaj, če to malo razčlenimo, nekako prvo stavko, da nekako ne moramo delati eksperimentov s posameznimi delci, to je sigurno dejstvo za tisto obdobje. Nekako takrat se je delalo poskusje z nekimi končnimi množinami snovi ali pa se eksperimente ponavljamo. Dejansko, edina možnost, da so nekako eksperimentirali s posameznimi delci v nekako v mislih. Najtakrat se je res del, da to vodi k nesmiselnim zaključkom. Morda ste slišali za Schrödingerja mačko, ali pa nekateri so celo uporabljali argumente, torej posledice, ki sledijo iz kvantne mehanike kot dokaz za to, da je nekaj narobe s teorijo.
No, še enega sam, ni bil tega mnenja, eno se zdelo, da je kvantna mehanika že vedno, ampak se mi nekako zdelo, da v sami osnovi nekako a priori ne mogoče delati poskuse s posameznimi delci, tako da vsi ti mislini eksperimenti so pač nekako nepotrebni. Ne? Nimajo pravega smisla, ker na koncu delamo z neko množino snovi in potem je čisto uporabna statistična interpretacija kvantne mehanike, ker pa ni nobenih držav. No, potem pa minilo nekaj desetletij, ko so pa seveda eksperimentalci iznašli boljše načine in so končno dejansko v laboratoriju začeli upravljati eksperimente, ki so se v preteklosti zvedli popolnoma nemogoče. No, in potem dva izmed pionirov na tem področju, David Feynman in Serge Roche, so potem dobila leta 2012 Nobelovo nagrado za njihove pionirske prispevke, razvojne metod, ki omogočajo meritve in tudi nadzor nad posameznimi kvantnimi sistemi. No, zelo pomembno, ob tem ti kvantni sistemi tudi ohranjajo njihove posebne lastnosti, recimo načelo superpozicije. No, in nekako to je ravno tisto, kar se absolutno zdelo nemogoče. No, zdaj pa potemo se pogledati, kaj dejansko Vineland konec 70-ih let naredil. Njemu je uspelo kot prvemu prvič ukladiti ione, to bilo leta 78, potem pa leta 81 se tudi ujeli v tako imenovano ionsko past. To je neka naprava, ki se ima v vakuumski komori, ustrezno oblikovane elektrode, potem lahko ustvarijo efektiven potencial, v katerega lahko ujamete neko omrejtno količino ionov, in te potem tvorijo, recimo, če je zadosti malo linearne verige. No, potem v kasnejših letih pa je potem še pokazal, da se da s tem delati nadzorovanje eksperimente, recimo da se te atome spravi v njihovo kvantno-mehansko osnovno stanje, da se iz ustreznimi elektromagnetnimi pulzi potem vzbuditi v vzbojena stanja, pa tudi da se pripraviti različne linearne superpozicije stanj med njimi. In recimo eden izmed sistemov, ki se jih uporabljali pri teh eksperimentih, so bili ioni berilija, enkrat ioniziranega, torej te imajo en zunanji elektron, seveda pokazati, da potem v ustreznih pogojih sta pomembni samo dve stanje v tem sistemu. Torej imamo sistem, ki ga imenujemo dvonivojski sistem. In za to isto stvar danes uporabljamo še en izraz, sicer bi k temu sodobno izrazoslov rekli kubit. No zdaj, zakaj gremo, kot kreatorni? Nekako v 90-ih letih so se ljudje začeli zavedati, da informacija ni samo nek abstrakten koncept, ampak da je vedno treba imeti v misli tudi, da bo informacija na koncu zapisana v nekem konkretnem fizikalnem mediju. Ker ta fizikalni medij podvrče nekim naravnim zakonom, potem velja tudi, da morajo ti fizikalni zakoni veljati za informacijo samo. Zdaj, možnost obstaja recimo, da je nek sistem takšen, da zanj dobro velja klasična fizika. In v tem primeru vemo, da je nekako osnovna enota za informacijo zapisana v takšnem sistemu bit. Torej, recimo, osnovna enota je neko stikalce, ki ima lahko vrednost nič ali ena, nič drugega. Zdaj pa v kvantni mehaniki bo očitno drugače, ker, kot smo rekli, osnovna lastnost kvantno mehanskih sistemov je, da omogočajo vzpostavitev superpozicije stanj. Torej, če imamo dve možni stanji, nič pa ena, je dovoljena tudi neka poljubna linearna superpozicija obeh stanj z nekimi konstantami alfa in beta, ki jih imenujemo vrednostne amplitude. In to so neka kompleksna števila. Zdaj, vprašanje, koliko več informacije lahko spravimo v takšen kubit. Zdaj malo pogledamo, alfa pa beta, to sta dve kompleksne števili, torej štirje prosti realni parametri. Na potem se skaže, da ta vektor ima točno določeno dolžino, kako ga moramo normirati na ena, tako da en prost parameter odpade. Pa skaže se še, da globalna faza nekako ni pomembna, tako da še en parameter odpade. Tako da na koncu se skaže, da to alfa pa beta zapišemo z dvema prostima parametroma, ki lahko izberemo tako kot, torej, kot polarni kot in azimut v probeljnih koordinatah. No, skratka, kaj s tem pokažemo, je to, da za razliko od bita, ki bi ustrezil dvema diskretnima vrednostima, recimo severnemu in južnemu polu, lahko stanje kvantno-mehanskega sistema z dvema baznima stanjima zaseže vsa stanja, ki opišejo površino neke sfere. Enkak to namiguje na to, da se morda s kvantnimi biti da doseže nekaj več. No, ena taka trivialna aplikacija tega je, da lahko pripravimo superpozicijo stanj, kjer sta velikosti teh vrednostnih amplitud alfa in beta enako veliki.
In potem, če upravimo veliko na takšnem sistemu, se izkaže, da bo v skladu s postulati kvantne mehanike rezultat na ključno število nič ali ena z verjetnostjo približno 50-50%, če približno parametri enostavno. No in takšne naprave se danes da kupiti, so tako imenovani generatorji na ključni številki, ki imajo recimo veliko prednost po primerjavi z naključnimi števili, ki jih na klasičnih računalnikih generirate, ker to gre v resnici za kako pseudo naključna števila, ki jih dobite z determinističnim algoritmom. Torej nekdo, če bi uganil, kakšna je vaša sekvenca, bi znal napovedati, kako se nadaljuje, in to pač je očitno težava recimo za šifriranje. Takšne napravice so zelo koristne za generiranje recimo ključnih ključev pri šifriranju ali pa kakšnih simulacijah, kjer je ravno tako treba generirati ključno število, recimo v Monte Carlo postopkih. Tam nočno je kakšne korelacije, ki jih lahko dobite pri vsega na ključnih števili. In potem, ko greš na stran podjetja, ki te ključke prodaja, kot zanimivo, nekak prva aplikacija je navedena loterija in pač igranična, dejansko se izkaže, da švicarska loterija uporablja takšno štatico, da izžreba pač številke za loterijo, no pa druga firma pa uporablja to na internetni strani za igranje pokra. Skratka, ljudje imajo nekak več zaupanja, očitno, če so ta števila garantirano na ključni. Zdaj, kaj, če imate napravo za generiranje na ključni številka, se da to polisno uporabljati pri šifriranju, kot rečeno, no, ampak izkaže se, da kvantna mehanika omogoča še veliko več, in sicer, da potem takšne ključe izmenjujemo na garantirano varen način. Torej, to pomeni, da imamo garancijo, ki temelji na osnovnih fizikalnih zakonih, da je popolnoma nemogoče prisluškovati, oziroma če pride do poskusa prisluškovanja, lahko to zaznamo in takšne ključe potem zavržemo. Skratka, danes se da že kupa dejansko takšne popolnoma izdelane izdelke, čez black box, ni treba povedati, kako dejansko delujejo. To montiraš v omaro, priključiš na računalnik, potem na drugem koncu rabiš isto, vmes potegneš optičen kabel do recimo 100 km, ker zdaj jo še zmoremo. In potem te dve škatle nekako skrbite za to, da imamo vaš čas na voljo garantirano varne ključe, s katerim potem šifriramo komunikacijo recimo pri običajnega interneta. Takšne stvari se danes da kupiti, cene mislim, da so do 10 000 evrov. To, da takšne naprave obstajajo, je še to bolj pomembno, ker smo danes na pragu razvoja kvantnih računalnikov. Dobro znana lastnost kvantnih računalnikov je, da obstaja algoritem, ki omogoča razbijanje števil na prav faktorje. To pa je danes temelj šifriranja na internetu in tudi drugih varnih transakcij. Recimo leta 2014, ko je Snowden razkril vrsto papirjev ameriške obveščevalne službe, najbrž ni nikogar presenetil, da ima tudi agencija NSA program, kjer jih zanima, ali se da izdelati kvantni računalnik, ki bi bil uporaben za namene razbijanja šifra. Zdaj pa, naj nam to služi kot izločnica, da si ogledamo, kako bi takšna strojna oprema dejansko izgledala. Ena možnost je, da kar uporabimo ujete ione, o kateri sem govoril malo prej. Tako zgleda ta naprava od zunaj, torej imamo neko vakuumsko komoro, en kup nekih laserjev, s katerimi lahko potem posamezne ione naslavimo in upravljamo različne manipulacije. Ta stvar načeloma deluje in koliko izdelamo kvantni računalnik, imamo več kakšne 10-20 kvantnih bitov. Več pa ne gre. Skratka, to gre za tip opreme, ki nekako ima težave s skalabilnostjo. Torej, če potem milijon kvantnih bitov, najbrž to ni prava pot. Tako da danes se nekako smatra, da je bolj, torej pristop, ki ima več potencijala uporaba različnih elektronskih vezij z superprevodnimi elementi, kaj je primer takšnega čipa skupine Johna Martinisa, ki ga predvsem financira Google, ki je močen igralec na tem področju, pa tudi druga velika podjetja, recimo IBM in Intel imajo razvojne projekte, ki gre v podobni smeri. In danes takšne naprave mogoče, da imate nekaj deset, mislim, da zadnja številka je bila 72 kubitov. Skratka, počasi gremo proti napravam s 100 kubiti, ki pa počasi že niso več samo igrača, pa se da morda kaj zanimljivega z njimi narediti. Na takšne čipe potem ugradimo nahladni del evolucijskih hladilnikov, pač radimo izjemno nizke temperature, prvič zato, da sploh vzpostavimo superprevodno stanje,
pa tudi zato, da zmanjšamo motnje iz okolice. To je takšne pametne računalnike, ki v resnici niso majhne čipke, ampak je to nekako več omar opreme, ki predvsem v resnici skrbijo za to, da to zadevo hladimo. No, skratka, zdaj, če je super provodnost ključen pojem, morda vedno, da se malo pogledamo, takšno povezavo med super provodnostjo in računalništvom. No, tudi to je zgodba, ki je nazaj kakšnih 100 let. In sicer leta 1908 je Amerin Kuponsu uspelo utekočiniti helij, tako da takrat so lahko že dosegli zelo nizke temperature in raziskovali lastnosti različnih materialov. In leta 1911 je opazil, da pri nekaterih kovinah, če jih zadosti ohladiš, nenadoma pade provodnost po praktično nič, no, v okviru merske natančnosti na čisto ničlo. No, potem je trajalo še nekaj časa, da so ugotovili, da je ključna lastnost pri provodnosti poleg te idealne provodnosti tudi to, da iz svoje notranjosti izrinijo magnetno polje, in to bo tudi pomembno za nadaljevanje. Temu se reče Meissnerjev pojav, danes rečemo, da so superprovodniki tudi idealni diamagneti. No, potem tretja lastnost, ki je pomembna za to predavanje, pa to, da imajo superprovodniki tudi energijsko režo, kar nekako pomeni, da obstaja neka minimalna energija, ki jo je treba elektronom dovesti, da se jih tako vzbudi v višja stanja. No, in kaj je zanimivo, danes se da kakšne spektre zelo natančno pomeriti, tudi v odvisnosti od kraja na vzorcu, v različnih temperaturah, ne, imamo dobro ujemanje s teorijo. Te probljice so meritev, so bolj črte teorije BCS in to je nekak fit na en sam parametr, tako da teorija res odlično to opisuje. No, takšne dejansko superprovodniki, dokler so veliki in brez kakšnih defektov, dejansko ni nobenih stanj v tej reži. Se pa izkaže, da če pa imamo nehomogene svoj sistem, no, potem pa bojo kaj nekaj stanja in to vodi k raznim zanimivim pojavom. Recimo najbolj preprost primer, ki ga lahko naredimo, je, da dva osa superprovodnega materiala ločimo z neko tanko izolatorsko barijero. Na leta 1962 je Brian Josephson pokazal, da se v tem primeru zgodi, da imate dva superprovodnika, ki imate pač nek parametr, se lahko razlikujejo v njim, neka superprovodna faza. Na primeru, da sta te faze različni, se da pokaza, da lahko med superprovodnikom teče tok tudi v odsotnosti napetostne razlike. Na temu se reče supertok. Nekako ta ideja je naletela na določen odpor. Brian je bil takrat nad 22 let, je bil strah to predlagal. In recimo velik nasprotnik te teorije je bil Bardeen, kar poče teorije BCS. No, zdaj, izkažel se je že eno leto kasneje, smo naredili prve eksperimente, ne, da je ta teorija bila kar pravilna. Recimo, če se danes kaj tazga meri, recimo, bi lahko dejansko v karakteristiki toka odvisnosti od napetosti res videl, ne, da obstaja pri napetosti nič nekak možnost, da teče nek tok, nekak maksimalni tok, je ravno tale parametr, tukaj, poimenovani kritični tok. No, da pa stvari še bolj zanimive postanejo, če pa superprevoden material nekako sklenemo v obroč, ker tudi sledi teorije, da nekako skozi takšen obroč ne moremo imeti poljubnega magnetnega polja, ampak je magnetni pretok, nekako magnetno polje krat površina te odprtine, je kvantizirana, ne, na neke kvantne fluksa, ki so podani z razmerjeno Planckovo konstanto in zakrpnim osnovnim nabojem. Naj zdaj to pomembne posledice. In sicer gre za to, da superprovodnik nekako bo pognal nek tok, ki bo ravno takšen, da bo ta pogoj kvantizacije vedno izpolnen. In temu tok rečemo persistenčni tok, ker bo neskončno dolgo tekel. Ekonomno za vrsto supertoka. Ampak ta stvar pa postane zelo zanimiva, če magnetno polje nastavimo ravno tako, da bi v odsotnosti superprovodnosti skozi obroča pljel natanko eno polovičko tega fluksa. Zdaj pogledamo, kaj to pomeni. Zdaj superprovodnik bo skušal doseči stanje, ko bo ta fluks točno kvantiziran, zdaj ena možnost je, da požene supertok v eno smer, tako da bo ravno ta notranje ustvarjeno polje zaradi toka takšno, da se še ena polovička prišteje, tako da bomo dobili natanko en kvant fluksa.
Lahko pa dobimo tok enake jakosti, ampak v obratni smeri, tako da bomo dobili to magnetno polje z nasprotnim predznakom in se boste te dve polovičke ravno odšteli, ne? Da bomo dobili stanje s fluksom nič. No in se skaže, da te dve stanje lahko tvorita ponovno neko bazo za dve možne stanje sistema in kar je morda še bolj presenetljivo tukaj, je, da lahko tvorimo tudi superpozicije med temi dvemi stanji. Skratka, superpogodnost je nek makroskopski kvantni pojav, nekak, kar je morda zelo presenetljivo, ne, ta stvar je veliko večja, kot so posamezni atomi. Nekak, če nekak še smo pripravljeni sprejeti načelo superpozicije, pa vse te nenavadne pojave v svetu atomov, je tukaj morda to malo bolj nenavadno. No in potem leta 2000 so bili izvedeni prvi poskusi, kjer so nespodbitno dokazali, da dejansko lahko obstaja kak kvantna superpozicija med dvema tokovoma, ki teče tam na sprotni smeri, kakorkoli nenavadno se to sliši. No, zdaj, takšni obročkov lahko na čip spravimo kar veliko število. Dajmo pogledati, zakaj je to uporabno. No, sicer, kot sem rekel, ne, kvantna mehanika temelji na načelu kak linearnosti. Če to linearnost ugradimo, ko sestavljamo kvantne sisteme v večjega, se skaže, da potem dobimo za obrovno funkcijo sestavljenega sistema tako imenovani tenzorski produkt, to je neka matematična struktura. No, njena lastnost je, da je dimenzionalnost tega prostora nekako eksponentna velika številom sestavnih delov. In že tak najbolj preprost primer je, če vzamemo samo dva kubita, ne, to bomo zdaj to zapisati v bazi, kjer je recimo prvi kubit nič, drugi nič, pa prvi nič, drugi ena in tako naprej. Ne? Ponovno je dovoljena podobna linearna superpozicija, tako da dobimo štiri kompleksne parametre. Ponovno dva nekako odpadata iz istih razlogov kot prej, tako da imamo zdaj šest realnih parametrov. Zdaj, če pa bi je dva popolnoma neodvisna kubita, bi je pa za vsakega po dva prosta parametra, tudi skupaj štiri. Skratka, tukaj smo dobili nekaj več. Ne, v bistvu še lepše, ne, ta stvar število parametrov eksponentno narašča. V resnici gre kot dva na potenco. Lahko še dvojko odštejemo, ampak približno kot dva na naredi. In to resnično hitro narašča. Da bo zdaj recimo 30 kubitov, 2 na 30 je približno 10 na 9, ne, milijarda, pa recimo, če pa to približno na klasičnem računalniku pisa, trebamo po dve realni števili, recimo v zapisu spravljajočo vejico, torej rabimo koliko 16 bajtov, ne? Torej vse skupaj bi rabili recimo 16 GB pomirnika, samo da eno samo kvantno stanje zapišemo. Ne? No, to danes gre nekako lepo, tako da to še gre. Zdaj dodamo enega, smo pri 32 GB, recimo če dodamo vrstico, smo že pri 1 TB, kar recimo ravno še gre danes kot kakšen strežnik, in da bo če hotel dodati par vrstic, pa bi se da hitro zabredali v težave. Skratka, že zapis nekega polnega kvantnega stanja je nekaj, kar je nemogoče s klasično opremo. No, danes dejansko se da izdelati takšne čipe, recimo podjetje D-Wave, znamo je čip, ki ima 2000 takšnih superprovodniških kubitov. In kak se pojavlja vprašanje, kaj znamo s tem narediti. Pa je zanimiva, recimo, z njo se bavi izvajati algoritem, ki se imenuje kvantno popuščanje. Skratka, rešujemo lahko eno družino optimizacijskih problemov, ki jih znamo prevesti na iskanje kvantno-mehanskega osnovnega stanja za nek zapleten Hamiltonov operator. En za razliko kakšnih klasičnih postopkov, recimo, klasično bi to reševali z algoritmom, ki nekako skačemo med minimumi v nekako prosti energiji tega visokodimenzionalnega prostora. Zdaj kvantno pa so dovoljeni še pojavi, ker nekako tuneliramo skozi potencijalno barijero in to nam nekako omogoča, da hitreje pridemo do rešitve. Spar uporabna, ni pa to zdaj univerzalni kvantni računalnik. Za univerzalni kvantni računalnik bi uporabil napravo, ki bi omogočala katerokoli operacijo, ki jo kvantna mehanika dovoljuje. Ne? Ta naprava še ni takšna. Predvsem, kar pričakujemo od univerzalnega kvantnega računalnika, je, da lahko vzpostavljamo tako imenovano kvantno prepletenost. Zdaj pa, da to predstavim, je mogoče najbolj preprost primer. Če vzamemo samo dva kubita in razpravljamo stanje, ki je nekako takšna linearna superpozicija stanja, kjer sta
oba kubita v baznem stanju nič pa stanja, ker sta oba kubita v baznem stanju ena. Recimo, da to pripravimo v laboratoriju tukaj v Ljubljani. Zdaj pa enega izmed teh dveh kubitov vzamemo, torej fizični kubit in ga pošljemo recimo z raketo na Luno. Hkrati pa nekako poskrbimo, da to stanje ostaja nespremenjeno. Kar se da ni trivialno, mislim, eksperiment. A zdaj pa, recimo, da imamo usklajene ure, pa sočasno na Zemlji in na Luni pomerimo ta dva kubita. Načela kvantne mehanike nam povejo, da če v Ljubljani zmenimo ničlo, bojo nujno isti rezultat dobili tudi na Luni in to istočasno. In obratno, če v Ljubljani dobimo enko, bojo nujno dobili tudi na Luni enko. Skratka, nobene kauzalnosti ni med laboratorijem tukaj in Luno. Hkrati pa obstaja neka popolna korelacija med rezultati meritve. To nekatere ne bi tako motali, da so govorili o tem kot o nekem srhljivem delovanju na deljavo in skušali to predstaviti kot nek protiargument za deljavnost kvantne mehanike kot neke končne teorije. No, potem so nekako domnice pa končno prepričali eksperimenti, ki se jih začeli dejansko delati v 70-ih letih, ki so pokazali, da dejansko takšne tako močne korelacije zares obstajajo. Torej, narava je dejansko takšna, da jo opisuje kvantna mehanika, kolikorkoli čudno se nam pozdi. In še tiste največje domnice, ki so še najdi razne pasti v teh eksperimentalnih dokazih, so pa vredno prepričali še zadnje meritve v preteklih letih, ker so še zadnje te možnosti, da bi nekak kvantna, da bi se nam nekak narava nekako zahrbtna in bi delovala tako, da bi bilo zelo težko ugotoviti deset v resnici takšen obstajanj teh skrite spremenljivke. Zdaj možemo pogledati, kako nam to prav pride. En takšen računski model za kvantne računalnike je tako imenovani model kvantnega vezja. En skratka gre nekako za neko schemo, ki jo rišemo podobno kot elektronska vezja. Stanje nekega kubita predstavljamo z ravno črto, stanje kubita lahko predstavljamo kot neke vektorje. Potem lahko upravljamo različne transformacije, recimo na enem samem kubitu, označimo štatico, pa noter zapišemo operacijo, ki izvedemo. To je pač neka unitarna transformacija na enem kubitu, torej na 3×2×2. Mogoče je zrasti zanimiva tale, to bi se reče tudi Adamarjeva vrata. In sicer stanje nič in ena otvorita tesno propozicijo, torej nič plus ena in nič minus ena. To spoh je minično, ker če upravljamo več takšnih operacij na večji množici kubitov, kot rezultat dobimo v bistvu linearnostno propozicijo vseh možnih baznih večdečnih stanj. To zveni, da bi znali biti koristno, dejansko je. Tako da takšno tako operacijo dosti krat najdemo v začetnem, pa tudi končnem delu kakšnih kvantnih algoritmov. Zdaj, da se stvari še bolj zanimivo, ravno se vidi tudi operacije, kjer imamo dva kubita, najbolj pomembna vrata so tako imenovani nadzorovani ne, torej obojna vrata, kjer upravimo operacijo ne na kubitu tarča, pod pogojem, da je nadzorni kubit v stanju ena. Nam skaže se, da če imamo tri izmed teh vrat, ta dvokubitna vrata C0, je to zadosti, da lahko načeloma izvedemo poljuben kvanten algoritem. Naša zlasti sta zanimiva vrata C0 in H, Adamarjeva vrata, ker je njena kombinacija v bistvu način, kako dva kubita iz baznih stanj, recimo nič, prepletemo v Bellova stanja, ki so močno nelokalna in kvantno prepletena. Ok, nas je pa ključno vprašanje, kakšne probleme lahko dejansko s kvantnim računalnikom rešujemo. No, da se seveda veliko s takšnim opremo računali klasične probleme, ampak se skaže, da sicer gre, ampak ni nekega pravega razloga, da je to počne skratka. Predvori ni nobene pridobitve s tem, kjer čemu počasneje bo. A potem imamo pa vrsto raznih algebrajskih problemov, kjer pa se dejansko dobi veliko, tudi eksponentno pohitritev, recimo razcepna prav faktore, to je Shorov algoritem, ki sem ga že preomenil. Potem druga pomembna družina je Groverjev algoritem, torej gre za iskanje po neurejenem seznamu, kjer pohitritev sicer ni eksponentna, je pa korenska, kar ni tako slabo, nekako sigurno je 1000 sekund boljši kot 1000 sekund. Praktično ima to lahko veliko vrednost.
način, da to skoristi. Torej, če zna nek problem, prevesti na iskanje po seznamu, je to že upravna stvar. Potem imamo še malo bolj eksotične algoritme, recimo v teoriji vozlov se da iskati razne invariante, nekaj Jonesove polinome. Potem je nekaj algoritmov z področja linearne algebre, ki se da kvantno reševati. Smo dosti se omenja, da bi se dal pri uporabnega to dobiti na področju strojnega učenja. Ena taka očitna uporaba pa tudi simuliranje ostalih kvantnih sistemov. Ne? Če imamo kvantne računalnike, potem očitno je to dobra osnova za to, da jo emuliramo delovanje poljubnega drugega kvantnega sistema. Tudi tiste, ko nas recimo zanimajo v fiziki ali pa kemiji, recimo, ko se še molekule vnašajo. Dobro je pa tudi podati, kaj računalniki niso in kaj ne omogoča. Ne? Prva stvar, ki je pomembna, je, da kvantni računalnik ni zgolj klasičen računalnik z neko zelo visoko frekvenco. Ne? Nekako, ne? Rečemo obratno, ne? Te stvari bojo nekako zelo verjetno bistveno počasnejše od sodobnih računalnikov, kar se tiče takta. Ne? To je tudi razlog, da nekako najbrž ne bodo uporabni za klasične algoritme. Potem druga zmotna ideja, pogosto slišimo, ne? Da je kvantni računalnik sočasno sproba vse možne rešitve in potem iz tega nekako magično poišče ravno pravo. Ne? Nekako to ne res, ne? To ne gre. Ne? In nekako posledica tega je tudi, da verjetno ni učinkovitih kvantnih algoritmov za reševanje NP polnih problemov, recimo problem trgovskega potnika. Ne, ali znamo poiskati optimalno pot, ki je recimo vsa mesta poviše. To je eksponentno težek problem, ki bo verjetno tudi s kvantnim računalnikom še vedno eksponentno težek. In kakor danes razumemo kompleksnost različnih problemov, nekako struktura takšna, ne, torej da imamo klaso P, to so problemi, ki so učinkovito pri polinomskem času rešljivi na klasičnih računalnikih, ki jih zavzame, torej kvantni računalnik je ravno tako mogoče te algoritme učinkovito računati, krati pa ta možnica še malo širša, vendar ne pokrije celotnega nabora NP problemov, vsekakor pa ne pokriva NP polnih problemov, kot se recimo podžomenjeno problem trgovskega potnika. Skratka, ne, mogoče se to sliši kot malo pesimistično, ampak v bistvu že tole, že tale razširitev problema, torej nabora problemov, ki lahko učinkovito rešujemo v resnici izjemno uporabne. Zdaj pa, kaj pa praktična težava je to, da nekako kvantne računalnike hitro zmotijo motne zakolice, recimo to se gre z nekimi pokrajinčnimi časi, ki povejo, koliko časa lahko ohranimo, recimo so prepozicija stanja, pa fizična prepletena stanja. Tukaj je znatni napredek, ampak še vedno s tem imamo velike težave. Zdaj, problem še večji, ne? Je pa to, ne? Nekak, seveda tudi v klasičnem računalništvu prihaja do težav, ampak jih znamo brez težav odpravljati, s tem, da vzpostavimo neko mero redundancije v problemu, torej nekak, namesto, da bi neka informacija z enim bitom, spravili, spravljamo z dema ali pa tremi, ne? Če bo prišel do napake, znamo zlahka zaznati in tudi odpraviti. Kvantni mehaniki bi človek najprej pomislil, da je to nemogoče, zaradi tega, ker postaja nekaj izreko nezmožnosti kopiranja kvantne informacije. No, pa smo na kljub temu odkrili, da obstajajo določeni pristopi, ki omogočajo, da upravljamo, preč, da spravljamo kvantno informacijo na robusten način, pa tudi, da jo obdelujemo na robusten način, ki omogoča odpravljanje napak. Ampak zato plačamo kar veliko ceno, recimo za en logičen kubit, rabimo potem pet fizičnih, že samo da razpravimo, pa tudi vsak korak pri obdelovanju bo potem potreboval nekaj dodatnih kubitev, ki jih moramo žrtvovati za to, da odpravljamo napake. Ne? Skratka, ne, če se je prej zgledali, da bomo recimo 100 kubiti lahko že ogromno stvari počeli, ne se starše v resnici porabiš mogoče 10 tisoč ali pa 100 tisoč, ali pa morda celo milijone kubitev, da boš odpravil težave, ki ima zaradi nekoherence. No, zato pa nekateri razmišljajo v drugih smerih. Nekak ena ideja je, da bi se upravljalo izračune s tako imenovanim topološkim kvantnim računanjem. Ideja je pa nekako naslednja. Danes vemo, da obstajajo nekateri materiali, ki so topološko urejeni, kar pomeni, da imajo recimo nekaj, recimo n, celo število n, enakovrednih osnovnih stanj. Najpomembno je, da potem lahko z izbiro tega stanja v bistvu zapišemo neko informacijo. Zdaj, ker je stanje topološko urejeno, to pomeni, da z lokalno meritvijo ne moramo ugotoviti, v katerem stanju smo, to je neka definicija topološkosti, neka globalna lastnost sistema.
Hkrati pa to seveda pomeni tudi, da lokalne, recimo neke elektromagnetne motnje ne morejo tega stanja pokvariti. Mogo biti motno, ki bi obsegala čez cel sistem in to nekako koherentno. Torej, če nekaj žička v bližini, ki ima v šumi, verjetno to ne bo težava. Hkrati pa lahko še vedno upravljamo neke nadzorovane globalne operacije nad celotnim sistemom, ki bojo predklapljali med temi različnimi osnovnimi stanji in to je v bistvu ekvivalentno potem računanje. In tukaj je recimo vredno moment, da obstaja en tak sistem, kjer imamo to situacijo, v nekaterih primerih, to so kvantne smiske tekočine, to so snovi, kjer zaradi recimo frustracije med lokalnimi momenti, tudi pri nizkih temperaturah se te spini nekako ne uredijo magnetno stanje. Na te področju je tudi nekaj vidnih uspehov bilo v Ljubljani v zadnjih letih. Nekatere izmed teh kvantnih spinskih tekočin so takšne, da so topološko urejene in imajo zgoditve, ki bi z njihovim pretetanjem omogočali izvajanje računanja. Ampak nekako tukaj še ne vemo točno, kako bi to kontrolirali. Kar pa vemo, da obstajajo določeni sistemi, ki imamo ravno tako topološka stanja, hkrati lahko zelo dobro nadzorujemo z napetostmi na elektrodah. Recimo en takšen sistem je, če vzamemo nanožičko iz nekateri polprevodniki, ki so zato zlasti primerni, in to damo potem na superprevodnik, ravnoprav nastavimo parametre, torej tipično tako meni, da moramo imeti ravnoprav orientirano in zadosti močno magnetno polje. In se skaže, da potem je taka žička postane tako imenovani topološki superprevodnik, ki ima potem na svojih robovih neke hecne vzbuditve, ki jih imenujemo Majoranovi načini. Kako to razumemo? En tak preprost fizikalni model za to je z našo Italijo leta 2000, kot matematični zapis bi bil takšen, kot so pravi tudi druge kvantizacije. Skratka, ta formula v bistvu opisuje, da imamo neko verigo atomov, med katerimi lahko elektroni skačejo, hkrati pa obstaja še neka superprevodna korelacija. Potem se skaže, da lahko tudi ta isti problem zapišemo v drugi bazi, torej vsakega izmed operatorjev za elektrone, ki so nekako kompleksni operatori, nekako razstavimo na kompleks na realen pa imaginaren del, torej uvedemo dva realna operatora, ki imenujemo Majoranove fermioni. Potem ta veriga tudi v tej bazi postane neka veriga, ker potem te Majoranove fermioni lahko skače med mesti. S primerno izbiro teh parametrov se da dosežeš, da sta prvi in zadnji Majorano mod popolnoma razklopljena od preostanka sistema. Torej dobimo nekaj ravno stanje. Fizike takšne stvari poznamo, tudi kak splošno lastnost topološko urejenih sistemov, recimo v kvantnem polovom pojavu, ki je tudi topološko urejen v notranjosti, se skaže, da imamo nekaj ravno stanje, ki ima mogoče elektroni polovom materijala potrojeno. V tem primeru je to ravno stanje samo malo bolj hecno. Zdaj, kaj lahko naredimo, je ta, tole in tole realno stanje lahko združimo nazaj v nek kompleksen operator, ki zdaj opisuje navaden elektron, in imamo degenerirano osnovno stanje, tako imamo lahko sistem, do katera ni tega elektrona, D ali pa je ta elektron prisoten, ampak ta elektron je nekako tvoren iz dveh polovičk elektrona, če hočete. Skratka, če bomo imeli motno na tem krogu sistema, tega stanja resnici ne bomo zmotili, grobo povedano. Ko so napovedali, v katerih sistemih bi lahko prišlo do tega pojava, so ljudje pripravljeni na to, celo bitko dolgo prvi prišel v rezultatu, tako da okoli leta 2012 so bili potem prvi objavljeni članki. Nekak eksperimentalni znak, da imamo takšno zbuditev, je ta špička pri napetosti nič pa teh spektrih, ki jih imamo, spektrih prevodnosti. Nekak to malce koga ni prepričal, tako da so potem začeli izdelovati vedno boljše naprave, vedno boljšo litografijo, vedno boljšo elektroksijo med polprevodnikom in superprevodnikom. Tako da danes so rezultati že dosti bolj jasni, tako da celo dobro kaže, da dejansko te vzbuditve zares obstajajo v teh sistemih. Nekak ideja je, da bi potem zdaj z takih sistemov sestavili nek računalnik, kjer bi bila večina postopkov nekako topološko garantiranih, torej da jih ne moramo zmotno iz okolice pokvarjati, ko bi šlo hierarhično. Zanimivo, eden izmed glavnih financerjev na tem področju je Microsoft, ki ga poznamo bolj kot softversko firmo, na stranih hardwareja, bolj po tipkovnicah, po igranih konzolah. Oni dejansko
so glavni promoter tega področja. In kar je še vredno omeniti, je, da dve glavnih eksperimentalnih skupine na tem področju sta v resnici v Evropi, na Danskem, v Kopenhagenu, ter na Nizozemskem v Delftu. Tudi razvijajo te metode v softverski plati, recimo tisti, ki kaj programirate, da boste prepoznali, da je to Visual Studio, dejansko so dodali zdaj nek dodatek, ki vam omogoča, da določene podrutine pišete v jeziku Q-Sharp, ki je namenjen prav izvajanju na kvantnem hardwareu. Nekak vizija je, da imate potem nek software, ki teče na računalniku v bolj konvencionalnih jezikih, recimo F-Sharp, pa neke podrutine v Q-Sharpu, ki bi potem jih izvajali na nekem kvantnem računalniku, nekaj koprocesor, recimo. Kaj pa eksperimentalen state of the art je pa to, da zdaj znajo te nanožičke izdelati tako, da so nekako razvejane in nekak cilj do konca tega desetletja, no, kako je za to malo, da bojo znali tele vzgoditve premikati in ravno to premikanje teh vzgoditev je v bistvu že izvajanje nekih unitarnih operacij. Tako se sama skala, smo optimistični, da kakšen deset let, da bi iz tega znali kaj pametnega že rekel. Zdaj pa, da mogo skala moje raziskave v kontekst tega, no? Da jaz se ukvarjam z raznimi stanji, ki obstajajo znotraj medijskih rež superprevodnikov. En smo videli, ne, če imamo zdaj neko žičko ali pa verigo atomov, sklopljeno superprevodnikom. Kot sem prej omenil, da vidimo kot ta naravna stanja, kot probna stanja. Zaradi pomembnosti teh raziskav je pa postavlja aktualno tudi to, da boljše razumemo same gradnike teh sistemov. Torej, kaj se zgodi, ko imamo en sam odmeten atom sklopljen superprevodnikom, nam dejansko tudi dobimo neka vezana stanja, ki jih imenujemo Šilova stanja. Kako se to lahko predstavljamo tako, ne, da imamo magneten atom, magnetnico, ki deluje privlačno za kvazi delce Bogoljubova, ki so osnovno izgoditve v superprevodniku. In to potem vodi do tvorbe nekih vezanih stanj. To je nekako eno stanje, potegnemo iz kontinuuma v notranje superprevodničke reže. A to je bilo nekako napovedano v 60-ih letih, neodvisno. Ne. Tri članke lahko berete, ki boste našli identično formulo. Čeprav jih ne razumete. Ne. Ta je dejansko v kitajščini, tako da lahko berete samo formule, da boste tak zelo snašali. Zdaj, kvantne, vse to ni relevantno seveda le za navadne atome, ampak tudi za umetne atome, tako imenovane kvantne pike, za razne strukturice iz, recimo, tudi nanožice, o kateri smo pregovorili, mogoče nastane kvantnih pik. In dejansko v takšnih sistemih lahko potem zaznamo spektroskopsko, da res obstaja neka stanja v energijskih režah, ki jih lahko celo kontroliramo z napetosti na elektrodah. Ugotovili smo pred nekaj leti, da se to tudi zelo dobro ujema s teorijo, tako da smo dobili tudi neko urodje, s katerim imamo s katerim možem kvantitativen opis, na tem lahko raziskujemo tudi razne podrobnosti. Recimo, kaj je bila napoved, da prihaja do nekih kvantnih faznih prehodov med različnimi stanji v sistemu, ne, kako smo jih lahko tudi kvantitativno potrdili. Zdaj gre pa nekako raziskave gre v smeri bolj zapletenih kvantnih sistemov, potrebno lahko tudi že uganete, ne, v katero smer gremo. Ne, če imel lahko celo veliko teh kvantnih pik, je to v bistvu že prav neposredna implementacija modela Kitajeva za verigo, ki ima topološka lobna stanja. Nekako takšna naprava bi potem omogočila, da vidimo, kako pridemo iz tega režima Šibovih stanj v topološki režim. Nekaj smo tudi ugotovili, da dejansko se te naprave obnašajo na tanko, tako kot smo pričakovali. Skratka, vsaj na dvema kvantnima pikama imamo kompleten nadzor, enkrat te obstaje upanje, da bo šlo tudi tako naprej v večjih sistemih. Na koncu naj še omenim, da je področje kvantnih tehnologij in raznih kvantnih naprav zelo močno v Evropi. Ravno lani se je zagnal en velik krovni program financiranja Evropske komisije v okviru Horizon 2020. Nekako 1 milijardo naj bi prispevala Evropska komisija neposredno, države članice pa še vsaj 2 milijarde evrov. Nekako tema je kvantno to, ne, o čem se pogovarjajo. Torej, kako nadzirati kvantne sisteme, brez da bi izgubili koherenco in kako iz tega potem te koristnega narediti. Skakor zelo multidisciplinarno področje, ki združuje nanotehnologije, atomsko fiziko, kvantno optiko,
je pa pomembno podariti, da je treba bolj podariti na inženjerskih vedih in fiziki naprav bolj kot na kakšnih osnovnih kvantno-mehanskih pojavih. Ker smatra se, da to že dobro razumemo, da zdaj počno to aplicirati. Za več informacije, pa se konec potem na to stran. Dobro, potem sem že govoril, kaj se obetamo, recimo atomski ured, ter že imamo, ampak s temi metodami se da še znatno izboljšati in to ni nepomembno, ne, ker dobra ura pomembno znamo potem tudi frekvence natančno merati. Skratka, to je nekak ključ meteorologije, ne, to natančno. Potem prišla aplikacija, ki je zanimiva, je inercijska navigacija, tudi nekak je ideja, da bi je nekak možnost določati položaj tudi znotraj stavb ali pod morjem, vodonjenih in podobno, kar nekak zdaj satelitska navigacija ne gre. Gravimetrija, torej natančno merjene težnosti, recimo zdaj iskanje kakšnih depozitov, in seveda končno globalni kvantni internet, pa recimo kvantne računalnike veliko kubiti, kjer bi lahko recimo s korensko pohitritvijo iskali po seznamu, to bi bilo neskončno uporabno. Priložnosti na tem področju, ne, tudi zaradi tega izdatnega financiranja, so številne, ne, to je morda relevantno zlasti za mlade, ne, to je res ogromno raznih priložnosti, ki se odpirajo, recimo pojavljajo se razni odlično opremljeni raziskovalni centri, tako v akademskih ustanovah, kot tudi v razvojnih oddelkih različnih podjetij. Veliko raznih konferenc, delavnic, poletnih šol, čist namenskih za to področje, so tudi že razni doktorski študiji področni, delovna mesta se odpirajo, ne vem, če koga zanima, ne, obstaja nek točni seznam Puro, kjer je dejansko, jaz sem zapisal 2-3, dveh resnici že več, ne, tako da je 3-4-5 oglasov za razne službe ali točne delavnice je na dan, ne, tako da področje je zelo aktivno postalo. S tem se seveda ukvarjamo tudi v Sloveniji, predvsem na inštitutu za štepanje na fakultete za matematiko in matematiko in fiziko, je več raziskovalnih skupin, ki se ukvarja z različnimi vidniki tega. Smo tudi združeni v neko neformalno asociacijo pod imenom QTS, to obstaja tudi spletna stran, kjer se lahko malo več preberete o problematiki, s katero se ukvarjamo. No in zaključil bi pa s to proslovnico, kjer malo grafično predstavljamo, kaj si lahko obetamo oziroma kaj se nekako družbeno in ekonomsko relevantne aplikacije z tega področja, ki lahko preberete. S tem bi se vam zahvalil za pozornost.